Dobar dan sam i dobrodošli u vaše enam video. I danas sam pršao na čistu nov server Kika, pač u bisti nisam še snemu. Na njemi sam igrao kar neki časa in tu je Bad Lion. Zdaj, tisti ki imaste malo več pojma od Minecraft PvP, ja, ojoj, zvok, ojoj, čaki, tako. Tisti ki imaste malo več pojma od Minecraft PvP, ja, boste vedeli zakaj ta server. Torej, tu je kukor v bisti PvP server. Okej, kaj je tam tipem? Tako. In v bistvu to je kukor PvP server za PvP, na simpel povedano. In mislim, zdaj, če se malo spoznaste tako na PvP, se mi boste smejali, ker bom noob. Če se pa ne spoznaste, pa se vam bom zdel dober, tako da ja. Okej. Yeah, nice. Okej. Okej. Oh shit, ko sem zgrabil, oh shit. Majster. Ne, pustite živeti. Okej, in v bistvu, danes bomo špijali malo PvP-ja. Zdaj, to je meni, da eden izmed takih največjih PvP serverjev, tako da tu bo zelo težko. Zdaj, vem, da bo v komentarjih ogromno nekih PvP majstru, ki mi bojo govorili, kakšen noob sem in ne vem kaj. Ampak, glejte, PvP na Mineplexu in na Bad Lionu ni isti PvP. Tako da, če na takih malo bolj orang serverjih ne znaste pač se PvP-jat, potli žihr niti ne začneste se kaj kregat, ker ja, tu ni ena in ista stvar. Ja, upam, da boste uživali, don't hate, vaja dela mojstra. Ajde. Okej, ekola. Niti ne bom še nači probavu. Oh shit, okej. Kjer flint and steel, tam je nek cajta z rokom lato. Čudna taktika z njegove strani, nekej. Kjer je bullshoti, okej, ti so bili lepi. Okej, more bat nisk, more bat nisk, če me ta zmaga bom joku. Ekola, wow, zmaga, nevrjetno. Okej, pa gremo. O, lep bullshot. Zdaj! Ekola. In zdaj! O, kako sem ga zgrešil lahko. Sram je. Pusti ta fishing rod promjeri. O, shit, kako sem ga ujel, majstra. Joj, joj, joj. Da te ni sram, dečko. Oj, joj. Okej. Ja, dej, ajde. Kaj boš? Puščic mi je zvankalo, dečko. Ma, zdaj te bom jaz nabrisil. Ajde, pa gremo. Gremo, kisi, kisi. Ja, dečko, ja. Ekola, eko, ta ni bila težka. Okej. Pileta mapa mi je kar všeč. Ravna je. I like it. Še ta ghosta. Don't ghost on me. Lep snipe, bile. Lep, dolgi snipe. O, tista pušica je šla skoraj skozi njega. Pa ne, no. Okej, mislim, da sem ga se zadel z večino pušica. Joj, ta splint and steel je bil tako očiten, srame je. Kaj sem jaz pravkar nadal? Okej. Ta ni bil tako očiten, ampak sva oba imela enako idejo. Okej. Okej. O, shit, kako? Ojoj, na ogr me je. Ne. O, shit. Okej. Ok, ajde, pa gremo. O, shit, kjer je očiten flint and steel, ma kaj delam? Pile, rot sem zadel. Sam sebe je na ogen dal, joj, to bom zgubil, ampak vseeno, to je smešno. O, zmagal sem dejansko. O, že to je bila smešna. Joj. Mislim, da sem zdaj prvič zadel z rodom. Ponosen sem na se. Okej.
enaka sva, ok, on zmagava, ne, na enak mi sva. Razen če se je on geplu. Ok, ne vem če. Ok. Jaz bi ga mogu tudi dobit nogan, tu bi bilo ok, reku. Yes! Ok. Ne vem če bi tu pošten trade. Nope, ker bom zdaj bil nabrisen. Ampak ok. Ok. Hop. Bile če bi ta snaj bi zadev bioku. Ok, kle sem moram umaknit čak ono malo ground. Morde, ajde! Ok, ajde pa gremo. Tu, hop! Hop! Ok. Ok, dva hita, on zaenkrat še nobenega ni dobil. Pile, ta človek zelo gosta, pač lega mu zelo, gledajte tu. Tu v bistvu bo lahko on izkoristil njegovo prid. Gledajte, videl ste kako mu lega. Ajde, pa gremo dečko. Gledajte tu, kam točeš dečko? Kaj dela? In upam, da ste uživali v temle videotu. Že vidim tako v komentarjih pritožbe iz vseh PvP, projev in ne vem kaj, kjeri, noob sem in to. Sam glej, meni se zdi, da vsi niso bili z prve roke dobri v PvP-ji in pač jaz sem šele začnil s temle PvP-jem. Tako da meni se zdi, da tako za začetnika sem v redi. Nisem ne vem kako nek preč na geekend, tako da ne vem še vseh letehle. Fishing rod, strafe, ne vem česa. Sam je pa pač všeč Minecraft PvP. In ja, brez skrbi, enkrat sem že poboljšil. Tako da upam, da ste uživali v temle videu to. Pustite like, če ste, in se vidimo naslednjič. Bye bye.